Dobro jutro. Danes smo najbolj pozni do zdaj v bistvu. Sicer spet ne zamujamo neki dosti, ampak neki je neki, ne. Budilka ni delala, ne. Vse nismo mi krivi. Da sploh opazim, da bojo donosli, ne. Ja, upam, upam. Tu govorimo o 10 minutah, ne nič več. Tako da še vedno smo pridni, da. Ja, se strinjam. Ja, proti njim smo, ja. Da, smo prispeli. Ja. Samo še par stopnic smo gor, ne. Sam 10 minut zamujamo, tako da je uredno. Ja. Ja, po novem rekord držim jaz, tako da mislim, da je čas, da tudi dva začnes tako igrati. Na drugače pa Luka dodaja še nekaj motor v igro, da bomo lahko še bolj igrali. Evo, že 16. dan, ko upamo, da bo malce dobro. Bomo pa videli zdaj, ne? Kaj bo? Zgleda solidno. Sicer ne za poženela, ampak za mene in Gregor, ne, to je super. Da se solidno. Pa je spet šel po kruh pa margarino. Dobro. Ja, tako je, kaj češ? Tako je, druge ni. Ravno kar smo se pogovarjali s Čebelo, ko nosi okrog bombončke. Dela pa promocijo za njihove žure, te partije, ko imajo. Še bom pokazal Čebelo. Evo, tukaj je Čebelo, o kateri sem govoril. Kako lahko nekdo stopi marabov milkčuk jad na mizo, no? Te ni škod čokolade? Ja, je, ja, po mojem. Je? Ja, je. In še računalnik je dala gor na milkčuk jad. Evo, tukaj je na tabli razlaga profesorja. Ena četrtina je 0,333, pa dve četrtine je 0,666. V bistvu jih je tle teo naučiti, kako se zaokrožuje v programu. Kako program zaokrožuje? Mislim, kako program zaokrožuje, ja. Koliko je ena četrtina? Ena četrtina, 0,3. Dobro. Zdaj smo vsi trije dokončali, Gregor še nekaj dodaja, ampak trenutno malo... Malo noč ne delamo. Malo noč ne delamo, no. Ampak nam ni slab, da, no. Nam je prav fajn. Ja. Sošolci pa kakor vedno v neto delajo. Je pa zanimivo tudi, da smo jih, oni so v bistvu začeli ta Unity uporabljati pred nami, ne vem kdaj, in smo jih v bistvu vsi prehiteli. Ja. Evo, smo končali. Mislim, smo sami se odločili, da končamo. Ja. Pa razmišljamo, če pol jutri ta ravnateljev dan, ko ga imate v Postojni in Bistrici, mislim, velja tudi za nas. Mi si ga bomo vzeli. Ne? Mi si ga bomo, najboljše se ga kar vzamemo, no? V bistvu, kadar je zmanjkalo zanimivih novic na 24 ur, smo se odločili, da gremo, ker pol nismo več imeli kaj delati. Ja. Avtonet smo že pregledali. Ja, to je tako vedno počakiramo se. In pol smo samo videli, da drugi pakirajo, pa smo še mi z njimi združili. Da ne bomo odklonski. Da ne bomo odklonski, ja, ker biti odklonski ni dobro. Tako da... Biti odklonski ni dobro, zato smo raj šli. Ja, in smo šli. Evo, zdaj greva z Luketom v trgovino. Šla sva iskati ene dobre krofe, ko so jih imeli večerji, ampak danes so samo neki čudni pinki. Ne vem, zakaj se bova še odločila, no? Hola. Kavica, rabeš kavo? Ajde. Čakaj, ne, da nam bojo vidjeti. Ajde, ne bojo pršiti čajno, ja. Buh. Vse zahvale Luketu, ko je naredil ono fino kosilce, tukaj, ko smo prišli šole. Ja, vse tudi pati, ko nisem. To so si sami naštimali, veš, ono je tako bolj sebična narave. Vsega, ti si koga poznaš, to leste, ne? Ja. Ne moraš te verjeti. To sem jel, ko sem bil že majhen, nekaj. Jeste že nisem. Sem rekel, ko sem bil majhen. Majhen? Zdaj si še kar majhen. No ja, ampak. Vsak dan, kaj bo zdaj? Počitek. Lenuh. Lenuh. Nekaj. Lenuh 2. Dva lenuha. Čau. Sam jaz moram delat. No ja, ti bogi ne. Ja, res sem bogi, ne? Ne, ne, ne. Sam poglej, sam poglej to faca. Len. S Patrikom sva se odpravila malo na sprehod, ker je tak lep sončen dan. Sicer malo piha in v senci je kar mrzlo, ampak je kar prijetno, no, na koncu. S
spet smo po cirkvi, kaj tako mirno, ne vem, pa klopce so, pa zdaj je še sonce, tako da je res toplo. Zdaj prišel za spanc, Gregorn k nam v cirkvi. Si se regeneriral? Ja, ja, sem. No, bilo. Pa ti? Skrivaš mogoče za spano oči zadnji tle? Ne. Ja, dejansko, ja. Ok, dobro. Ful sem se dobro očala, da me cega. Ful si. Thanks. I recall the past again tonight. It's in the front of my mind as I fall apart. Če pa smo se znašli v kind demo, HM demo, kakorkoli, zaradi tega, ker poženelj nima kopalk s sabo. In smo razmislili, da bi šli plavat naslednji teden, ko nimamo več šole. Ja. Tako da je najdu ne snemat me dol, ker nisem lepo oblečen. Aha, ok. Ja. No, so pa lepe. Ja. Ja. Trenirka. Daj njih. Oblečen se.